Drugo letošnje evropsko gostovanje, isto izhodišče, ista začetna in nova končna postaja. Po Sarajevo je vijoličasta četa odpotovala z mariborskega letališča tudi v Luksemburg z lepo popotnico v obliki treh golov prednosti z prve tekme v Ljudskem vrtu, po potrditev napredovanja v play-off Lige prvakov. Na seznamu potnikov in kandidatov za nastop se tokrat znašlo 22 igralcev. V primerjavi z gostovanjem v Sarajevu je kot tretji vratar zraven Dragan Topić, na mesto Etienne Velikonje pa je mesto na letalu zasedel Nikola Komazec. Lani je pomenil Luksemburg novo postojanko na vse daljšem seznamu med tekmovanjem za evropske pokale NK Maribor, predtem še ni gostoval v državi, ki obsega le 2586 kvadratnih kilometrov in ni dosegla pol milijona prebivalcev. A se je zgodba hitro ponovila in mariborska ekipa se je vrnila na prizorišče, ki je ostalo v prijetnem spominu lanskih 3-1, je namreč prineslo potrditev napredovanja. Za uvrstitev naslednji krok bo šlo tudi tokrat. Izbranci Darka Milaniča so si v Ljudskem vrtu preigrali dragocenih 4-1, a se zavedajo, da je treba še enkrat z vso resnostjo na nekoliko nenavadno igralno površino stadiona Jos Nosbaum. In kot lahko vidite, se v zadnjem letu v Dudelanžu veliko ni spremenilo. Stadion je še vedno majhen, okoli 1500 sedišč, tudi Francija je zelo blizu. Preverimo tudi, kako je z razdaljo med stransko črto in med glavno tribuno. Razdalja torej ostaja minimalna. V takšnem nenogometnem okolju bodo Mariborčani branili 3 gole prednosti. Res da igrišče sigurno nam nekoliko ne ustreza, sigurno njim bolj, ampak igrišče smo spoznali že v bistvu lansko leto, tako da nekako približno vemo, kaj nas čaka in mi smo se dobro pripravili in vemo v bistvu, kje so tiste naše naloge, da iztržimo jutri pozitivni rezultat. V polnih 20 letih tekmovanja za evropske pokale se je lani prvič ponovil nasprotnik Glasgow Rangers. Letos pa smo dočakali, da se celo 2 leti zapored igra proti istemu nasprotniku. Uradni trening je tako minil ob vračanju lanskih občutkov. Vsi igralci, ki so dopotovali v Luksemburg, so nared za igro dobro razpoloženi. O tekmecih se je zbralo dovolj informacij, med zaključnimi pripravami pa veljajo že preizkušene metode. Tako je, res imamo identično prednost kot proti železničarju, vendar sem pripričan, da bo tekma drugačna. Najverjetneje od samega začetka njihov pritisk, vendar so se razlikujejo po karakteristikah. Imajo bistveno več hitrosti in na tem majhnem igrišču se bodo odločili za prenos žoge. Pa vidimo tudi sami, da so razdalje od linije 16 metrov, ki pa do avta zelo majhne, tako da tu bo veliko podaj pred naša vrata. Naša naloga je, da enostavno umirimo vse to skupaj in da igramo po tleh in skušamo prevzeti iniciativo. Tekma v Dudelanžu bo v sredo ob 17. Tokrat z neposrednim televizijskim prenosom na Sportklubu ob komentarju Dejana Vedlina.